cena. Glavi bilo boljše, ali bo slabše. Če pogledamo, za nami so bile ekipe, kot so Grčija, Srbija, Litva, Hrvaška. Tako gledano, vse ekipe so bile enačene. Mi smo imeli najmlajšo ekipo, zaradi česar tudi smo izgubili par tekem v sami končnici in to nas je koštalo najboljših 8 metrov. Mi je malo žal, sam vidimo, da je ta košarka izenačena in da lahko vsak vsakega zmaga. Realno gledano smo opravili eno dobro delo, tako da smo veseli tega 11. mesta. Tako je utrujeni s tem prvenstvom? Pa utrujeni. Sigurno smo, ne. 8 tekem v 11 dneh ni malo, ne. Sam, kaj ćemo, mladi smo, moramo trenirati, sploh če se nam pruži taka prilika, kukar se nam je men pa Kremlu, sigurno sva spet sveže. Članska reprezentanca ne more brez Muričev. Kaj ne rečem, mislim, moja gradca je v Sloveniji toliko mladih na tej poziciji 3, tako da zgleda, da jih manjka, tako da evo, jaz sem to priložnost, da se pokažem, dom vse od sebe, pa moja. Zdaj padel še Boštjan Nagbar, ki dejansko bi vaš, jer vi smo bili konkurent na tem krilnem položaju, to je vredno izziv in priložnost za vas. Ja, sigurno je en izziv, res mi je žal, da Boštjan ne bo mogel z nami, ker vemo, da je zelo, zelo dober igralec in da bi te reprezentanci dal zelo veliko, tako da jaz bom probil dati čim več, probil bom trenirati maksimalno, tako da bom čim bolj dal to, kar se od mene pričakuje, tako da sigurno ga ne mogu menjati, ne, ampak bom dal vse od sebe, da bom vsaj probil pomagati ekipi. Da li ste jasno vedeti, želite za reprezentanco Litvo? Sigurno, ja. Sigurno želim reprezentanco Litvo, vidim, da se mi je odprla ena velika priložnost, to so sanje vsakega igralca, tako da jaz bom dal vse od sebe, zadnje to moči, da pridem noter in da potujem z njim v Litvo.